Reko, oblečeš, zadrži eno sekundo, potem pustiš, pritisneš eno sekundo, gre nazaj, 10-krat. Ne, povleči, zadrži, pusti, pa spet tukaj. 10-krat, potem zamenji stran. Isto druga stran. Kaj, spusti glavo dol, sprosti mišice, zadela samo pač tiste mišice, ki jih imamo. Vsi več manj, ja? Hej, se daš dol tako nepredeno, ne? Tvoja noga je tukaj pred tabo, zdaj, koliko poreneš naprej, zadrži, pa greš nazaj, pa se primi za nogo. Pa spet naprej, poreni koliko je not, pa nazaj, pa se zvemo bolj zaprti za nogo. Pa spet, ne? Tako, in narediš spet 10-krat, ne? 10-krat, ko ležeš naprej, kar nazaj, pa se zmeniš. Časka, koliko je nog, pravi roke, časa nazaj, se zmiš, da je možno zaprsti. Thank you.
Stisneš. Daš roke stran. Kom, složiš i potem gre. Ena noga, počas, stran, to kupaš. Če da potopneš, pa reš nazaj, pa gre druga. Vse sprav ena, vse sprav druga. Počas. To je. Daš se ravno, to kupaš. Ide. Stegni šoke naprej in dol, kar se daš dol, kot lepiko nazaj. Lej redko gor, dvigni, zravnaj hrbet, koliko se da. In potem pogledaj, greš eno stran in se spustiš, se pravi glutel zre dol na peto. Ne? Dol, da začutiš tle hrbet, ko se steguje. Bolje greš nazaj, krožno, počasi pa se usedeš nazaj, ko upaš. Ne? Začutiš, da te tle zateguje. Pa pomembno je, da se tako zravnano, ne? Se pravi redko dej nazaj. Ajde. Zravnaj se gor, koliko upaš tako, jako da pa greš krožno, pa se sjediš na eno novo, koliko upaš, ne da se čutiš, koliko upaš dol, sedem zajedno. Sjediš, pa druga strana, ne? Sjediš, pa druga strana, tako, ja, bravo.